Že na samem uvodu nocojšnje preditve boste slišali pesem, njegovo pesem z naslovom Stvar časa v interpretaciji Kristine Kavčič. Prosim. Letenje na krilih iluzije do žgoče slepe bolečine sledim v svoj jok, da dobim svoje solze nazaj. Izgubil sem jih vse do suhosti mojih oči. Če bom padel v mojo predajo, se bom zbudil slep? Ne zmožen videti realnost, ujet v trajajoče sanje krutosti, ujet v bolečini na mrzlem dežju, zurati z loputnjenimi pred obrazom. Moral sem samo zapreti oči. Ne morem več jokati, nimam več izbire, samo prekletstvo. Trpim v sobi za mučenje in ta soba je cel svet. Sledim poti, ki se nikdar ne konča in se večno upogiba. Hodim v žalost. Zakaj nikoli ne najdem nič dobrega v življenju? Zakaj sem preklet z neskončno tišino in samoto? Moja čustva postajajo hladna in odrevenela. Plameni pekla so mi že požrli dušo. In luč je izgubljena v mojih očih. Zakaj moram še vedno trpeti? Vse, kar je bilo krutega in slabega, se je že zgodilo. Spet lahko jočem. Bolečina je prava. Počasi hodim po ponavljajoči poti, gledajoč za farsami in lažmi, ki sem jih izkusil. Gre mi na smeh in jok krati. Popolnoma sem izgubljen. Moj um je tako zmeden od vseh praznih upov. Molil bi k Bogu, da me reši, če bi vedel, da obstaja zares. Rad bi živel v raju, to da živim v peklu. Ta želja je rezervirana še za mnogo drugih ljudi, ki se hočejo spremeniti in živeti na boljšem kraju. Počakati moram, da se moj raj še ustvari. Ujel sem trenutke, ko sem bil srečen in ljubljen, globoko v mojem srcu, zelo jih častim. Ti trenutki me ohranjajo pri življenju, ker tako hrepenite mi. Mogoče se bo moje veselje nekega dne vrnilo. Toda, če se mi bo vrnilo, se bo vrnila tudi moja žalost. To bo samo stvar časa. Seveda, sedaj mi pa prosim, dovolite, da spregledam tudi o teh slikah, ki nekatere od vas vsaj, kakor sem slišal po vaših komentarjih, navdajajo z grozo, za druge navdajajo z obupom, tretje pa z občudovanjem. No, specifičnost časa in prostora vedno narekujeta ter sooblikujeta podobo umetnosti. Tradicionalno likovno dogajanje je zmedla že fotografija dobrih 120 let nazaj, ki je bolj kot katerokoli drug medij zaznamovala prejšnje stoletje. Prvotno so na fotografijo gledali zviška in jo obravnavali le kot tehnični izum z neutemeljenimi umetniškimi intuicijami, vendar je v marsičem presegla svoj prvotni namen in se vendarle na vse zadnje postavila na pedestal umetnosti. Podobne in morda še bolj upravičene dileme je sprožil pojav umetnosti ustvarjanje s pomočjo računalnika, svojevrstnega kreativnega področja, na katerem za uporabo informacijske tehnologije nastajajo stvaritve likovnih efektov in vrednosti. Bojan Toporiš, mlad tržiški ustvarjalec, ki je seveda nedvomno še na začetku svoje umetniške poti, ni še dokončno izoblikovan. Računalnik mu je sicer sredstvo, a on je snovalec tistega, čemur ga vodi osebna vizija. Nov medij ustvarjalcu daje nove izražne možnosti, ki jih lahko suvereno in enakovredno vključuje v tradicionalna likovna izrazila in tako vzpostavlja dialog med likovno klasiko in novomedijskimi prizadevanji. Lahko pa z njimi snuje tudi povsem avtonomne kreacije, ki so izrazito deviantne od klasičnega sveta likovnega. Čeprav je njihova končna podoba vendarle slika. Avtor na eni strani združuje predmetno in abstraktno likovno govorico, kjer končno, novo, celotno podobo nastalega motiva
gradijo delci določene barve in oblike, ki sama po sebi ne predstavlja skoraj ničesar. To vrstne stvari te boje na Toporiša torej vendarle niso le proskovno obravnavane sestavljenke nekih geometrijskih, matematičnih, naglešenih delcev, ustvarjenih v njegovi domišljiji, ampak likovno sofisticirani nagovori, kjer se avtor skuša približati uravnoteženi kompoziciji ter voluminoznim predstavitvam fragmentov in rešitev, ki v opismenjevanju vključujejo tudi igro senc in odsevo. Seveda, kot motivni svet ga je pritegnil temačni svet demonov, pošast in morbidnega, ki v bistvu deluje kot njegovi drugi jaz, kot varnosti ventil, ki se v resničnem življenju ne more oziroma se ne zna razodeti v vsej svoji pojavni obliki in je v realnosti večkrat potlačen oziroma zavrt. Ravno zato mu nedvomno ta ikonografija služi kot pogled v tolmun teme, ki v vsakem trenutku omogoča nepredvidljiv oziroma neponovljiv prizor pred seboj, ki ga v realnem življenju pod nobenim pogojem ne bi mogel užiti. Z navidezno enostavnostjo skladnih likovnih elementov je avtor odprl nove horizonte lastnega tako osebnega kot likovnega sveta, ki pa z uporabo metafor določa emocionalno vzburjenost. Toporiševe slike ravnajo pot, dostop v svojo lastno globino oziroma notranjo dinamiko, ter ustvarjajo privid prostora, v kateri je ujet trenutek, naprimer kaos, mučenje, ekstaza naslade oziroma navsezadnje, le v hip ujet trenutek, premik. Predmeti in figure na Bojanovih slikah delujejo kot nosilci idej, ki se ponekod tudi za refleksije njegove lastne avtorove podobe, kakor bomo kasneje videli, v multiviziji lahko razvijajo pri vsakem posamezniku različno. Bojan Toporiš kljub pesimistični ikonografiji združuje v sebi dovolj optimizma, s katerim ne živete vizije zliva v vse prepreženo celoto, kjer se kaže prvinska, tista prava avtorjeva podoba. In nocoj avtorju iskreno čestitam ob tej razstavi. Najlepša hvala.